Tako zdaj zanje pripravljajo delavnice, da bi skupaj oblikovali nove integralne turistične produkte. Enostavno je povedano, gre za skupek različnih produktov, naprimer v enem dnevu pohod, kosilo, rafting, obisk lokalnega obrtnika, večerja in podobno, ki turistu zapolnijo počitnice. To se pravi vsi ponudniki, ki pač samostojno že ponujejo svoje storitve pa izdelke na trgu. Turični, z integralnim turističnim produktom pa vse te zadeve zajamemo v neko celota, zapakiramo v neko zgodbo, ki ima svojo ceno in se je da potem tudi kupiti. Eno prvih delavnic, ki se bodo odvijale po vsej regiji, so pripravili v dolinskih Toplicah, kjer priložnosti za razvoj turizma vidijo prav v povezovanju. In seveda je cilj občine, da deluje s svojimi turističnimi ponudniki, gostinci, muzeji, ki jih imamo, potem lokali, kulturnimi, tudi družstvi, ki svojo ponudbo, če jo seveda pravilno zapakirajo v te integralne turistične produkte, skupaj, skupaj z narusilcem, promovirajo tako kraj kot svojo dejavnost. Ter tako privabiti čim več turistov. Osem že oblikovanih predstavlja zgolj primer, kako oblikovati produkte, ki bodo zbrani v katalogu, prav tako tudi na spletni strani, ki je bila sprva zasnovana za potrebe projekta. Gor so v bistvu vse informacije, vsi ponudniki so v večini že zbranih, uh, ni pa tako prodajno naravnana, kot bo nova spletna stran, ki se zdaj pripravlja. Ne? Poleg spletne strani so pripravili tudi različno promocijsko gradivo, za zdaj še delovno, ki so ga poslali na občine. Glavna pripomba topličanov pa je bila, da se bolj izpostavi kočevski rok, baza 20 muzeja na prostem letu spreznuje 70 let in pa toplotni vrelci. Turiste namreč zelo zanima prav kočevski rok z rjavim medvedom.